Za nami je spet tradicionalna prireditev Ujemi trenutek, na katero smo se pripravljali učenci podružnične šole Vitomarci in pa tretja skupina vrtca. Zimski čas je čas ob topli peči in čas, ki si ga obzemimo zase in za svoje bližnje. Moja domovina je kakor ptica, ki prepeva in leta nad sinim nebom. Male smo snežinke me, drobne kakor pikice, urno v zraku se lovimo, dolji griček pobelimo. Kaj delate? Piškoti so za Božička! Končno je prišel čas, ko si bomo lahko tudi mi okrasili svoj domek. Hura! Poglejte, darila so izginila. O, ne! Kaj bomo pa sedaj? Joj, ne! Kako naj napako to popravim? Kako, kako? Obljubim, boljši bom postal. Tu vam vračam darila. Zasnežimo Beli Log in Baški breg, da kar najbolj bel bo svet. Bele snežinke, zvezdice bele, padajo, padajo, tiho z neba. Dedek nas prihaja, prinesel bo bombončke in pisane balončke. Ko zvezdice zasvetijo, ko zvezdice si našla štiri peresno deteljico, boš v letu, ki prihaja, pogosto našla tudi srečo. Prve snežinke padajo, joj že prišel je med nas, stari dobri dedek mraz. Prireditev je zelo dobro uspela, zato čestitam našim učencem, otrokom in tudi vsem svojim sodelavkam, da so otroke tako dobro pripravile. Na današnji prireditvi Ujemi trenutek nismo jeli le enega, ampak več trenutkov naših učencev osnovne šole Vitomarci. Pričarali so nam en tak lep božični čas, božično vzdušje. Ni še konec šolskega leta, bližamo se koncu novega leta, tako da so nam pokazali, kaj vse so ustvarili do sedaj. Zahvaljujem se jim za lepe modre misli, ki so jih delili z nami in jim seveda vsem želim prijetne božične in novoletne praznike. Tudi nocoj smo doživeli čudovit trenutek, ki so ga pripravili naši učenci iz šole in seveda tudi iz vrtca. Mislim, da so nam pričarali čudovito zimsko pravljico, nam polepšili ta prijeten večer. Dragi učenci, dragi starši, mi vam seveda želimo, da te čudovite praznike lepo preživite, da jih preživite v vaših družinah in seveda ne vas prazniki zabijamo z veliko žlico topline, dobrote in notranjega miru. Želimo vam vse dobro in srečno novo leto. Ob prihajajočih praznikih želim vsem obilo zdravja, sreče in pa seveda tudi dobrega sodelovanja še vnaprej. Rad vas imam, vaš Božiček.